Ma dove si rimangiano i capelli? Sì! Sì. Es mucho, ¿eh? Ok, ni problema. Vse do spodnje ledenik, padeš v ledenik, ni problema. Se zariješ noc, glavo, puf, noc, 5 metrov. Sneg je dol Zdaj se mi je postočal, zdaj po vrh vidim, se mi je postočal izgled. Spomlad ga pa ne, oziroma polje, marca ga nisem videl. Če boste potem jaz razgled, pa da bo na vrhu oča... A lahko gremo do gore dolga? Ja, do tamle, jaz sem pasel, da ne bo kjer, da se vi imate kar dobre čevne. Ne, se jaz sem. In gor na vrh je koča, tako da bi te vedel, da je to pic boje. Aha, pic boje, ja.
Če bo tam lej, tam lej, tiste re. Se bo pokazal Jelan. Tukaj se bo delil. Zakaj Langkofel? Tam se začne Južna Tirolska in so že nemška imena, ne? Elem na meji. No, piko se razpre, ne? In ponavadi se tako grdo razpre, da izgorej oži, potem pa vidno širš. In seveda, če noter... Zdaj se dviga, viš? Zdaj se dviga, baterija pa že peša, ki mi razli, ki minus. Ki mi pred... Ampak je vredo, vredo. Super so vredo, super so vredo. Zdaj pa mini tisti. To priče. Dej me še te dol piče, eno sliko, daj. Tu je za te dol. Čista naši. Ja. Zdaj gore, pas v Bordoj. Lej, tam je dol, greš pa dol, je pa na pas v Bordoj spet Viženca pele gor, ne. Samo manj kot, to je najvišji, ne. Jaz sem ti rekel, da bo dobro izlet. Sem včeraj gledal, sem dve na uro porabil na internetu, da sem... Gledajte, že tukaj enkrat. Ha? No? No? Za intern film. Malo še dol, ne. Lej, ta okno posnem, lej. Lej, ta okno posnem. Malo še na drugi postaji imamo. Mička filmička, sve sve sam že po cijel ne vidim. Sveću ga što tako. Sveću ga što tako. Ok, še zukle. To sem pregledala, so skale. Padeš pa te. Ledeniki, ali ne? Ledeniške razpoke. Padeš pa sablja, sablja, pa kaj ješne velike. Že nis znam udisi. Jola, še tle neke. Evo jih, tuane, lej, tle. Tam lej lukne. To je lepo, tako gaj. No, no, tle dole, tle, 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 Večji. Ja, tu zraven skale. Aha, tle, tle, spadej. Lej, pa tamle. Kjeri pa več razpoke. Takle pa lep noter padeš. Pa je jaz brez. Še pa šla, da ti je ni bil treba, jel? Mi se sedaj čisto decilijadali. A smo že si rečeli? Veste kako je? Vet morate, če grete v tlev te hribe, imate čelado, morate imeti plezalni pas. Tle dole smo prileza. Ja.
Ja, v redu. Je pa kdo pazi? Prišel te da. Ljušte mi zapomeni. Neki jeci je stara. Ne tam. Neki še na orcu stejen. Malo posneje, če vam doma pogledal, če bomo čakaj še nekaj na orca dobil stejen. In ne. Lej, a tu gre, lej, kam gremo? Gre, lej, samo na drugo. Ti. Ne, Filip, kam gremo, ne? Ja. Ne,